Spoštovani Boris Kolar, v kratkem bo prva predstavitev vaše zbirke kratke proze 13 v Novem mestu. To je knjiga, ki je nastala po dolgem predahu. Zasloveli ste z romanom Iqbal Hotel, ki je bil nominiran za nagrado Kresnik, potem pa je prišlo do enega dolgega premora in zdaj ste spet tukaj. Ja, to mi je vsekakor veliko veselje, da sem spet tukaj. To, da jaz pišem zelo počasi, to je pač ena izmed teh stvari, ki sem ne morem izogniti, obenem pa mi je všeč, da ni nekega pritiska in da se stvari dogajajo tako, kot se pač morajo. Po poklicu ste ekolog, ekotoksikolog. Tudi v vaših zgodbah se pojavljajo raznovrstne živali do takšnih tudi najnižjih oblik. Kakšna je ta kombinacija znanost, literatura? No, jaz sem se ukvarjam seveda z različnimi aspekti varstva okolja, ohranjanja narave kot ekolog, ekotoksikolog. In to je pač moj poklic, ki mi pač omogoča to, da neprenehno spoznavam to čudežno, našo čudežno naravo in te odnose, ki vladajo v okolju. Jaz ne vidim nekih posebnih velikih razlik med znanostjo in pa pisanjem, s tem, da seveda pisanje omogoča precej širše področje, to je širše ozemlje, ki se ga da osvojiti in kjer se dogajajo zelo zanimive stvari. Meni je bilo všeč, kako je Nabokov enkrat rekel, da je treba biti natančen kot pisatelj in kreativen kot znanstvenik. In tudi v teh zgodbah je vaše ukvarjanje z naravo postavljeno v eno res kreativen proces. Vse se obrne, živali nastopajo kot ljudje, so velikrat bolj človeške od ljudi in ljudje so precej bolj živalski, kot si mogoče na prvi pogled mislijo. Imate pa tudi nekaj najljubših živali, recimo medvedke. To niso medvedki. Na noben način jim prosim, ne rečite medvedki. To so v stari, malo tečni medvedje. Pač medvedje so mi na nek način pride naprej, zato ker imajo nekatere take lastnosti kot stari tečni moški, ki, kar sem tudi sam in ne nazadnje in pa niso samo živali, ne? Tudi nekatere zgodbe se ne ukvarjajo z živalmi, ukvarjajo se tudi z ljudmi ali pa celo z hišami oziroma mesti, ki živijo, umirajo, se trudijo, da njihovo življenje ima nek smisel, da doseže nekatere cilje, da je na nek način izpolni neke humanistične svoje cilje, ne? Hvala. Predstavili vam bomo knjigo 13, zbirko kratkih zgodb, avtorja Borisa Kolarja. Jaz bi vas kar prepustila gostoma. Želim vam prijeten večer, po pogovoru pa lepo vabljeni v našo improvizirano knjigarno, kjer imamo danes posebej ugodne cene knjig in tudi avtor Boris Kolar bo z veseljem podpisal svojo novo knjigo. Tako da, prijetno poslušanje. Najlepša hvala za to napoved. Zdaj mi ne preostane drugega, kot da začnem pogovor jaz, oziroma da povem nekaj vodnih besed. Jaz sem Agata Tomažič, tudi izdajam knjige pri založbi Goga, nato se bom pa pogovarjala z Borisom Kolarjem, ki je napisal to čudovito knjigo. 13 je naslov zato, ker vsebuje 13 kratkih zgodb. In zdaj bom izrekla najlepši pa obenem tudi najbolj samo všečen poklon. Ta knjiga je meni izredno všeč, zato ker on piše o podobnih stvarih in si domišljam celo, da na podoben način kot jaz. Morala sem. Knjige, mislim, zgodbe govorijo o živalih, nekoliko tudi o rastlinah, tudi o ljudeh.
Popisi so čudoviti, metafore, primere so iz živalskega sveta, jaz sem bila očarana. To pravzaprav ni nič čudnega, kajti gospod Kolar je po študiju biolog, po poklicu pa ekotoksikolog, zaposlen je na Nacionalnem inštitutu za kako že, okolje, zdravje in hrano v Mariboru. V prostem času je tudi potapljač, lovec in avtor, pisatelj. Z enim od svojih prejšnjih del, roman Iqbal Hotel, je leta 2010 prišel tudi v ožji izbor za Kresnik. Piše pa pravzaprav že zelo dolgo časa. In sicer bi jaz zdaj kar začela in medija sres z branjem ene kratke zgodb, ki je tukaj na knjigi, v knjigi na koncu, ampak je bila v bistvu napisana menda najprej, in to sredi 80-ih, tako da, a se strinjate zdaj, se ne bom več čas govorila o globom. Naslov je Faraonske mravlje. Mravlje so drobni šesteronogi živali z velikimi očmi. Njihov edini namen je, da gledajo, kam vas bodo ugriznile. V primeru, da se nekega jutra v kuhinji, akvariju, na stranišču, v hladilniku in posod drugo odvalijo trume mravlj, nikar ne skočite skozi okno. Kadar so v stanovanju faraonske mravlje, nas lahko reši le pravilen ekološki nadzor nad njihovo populacijo. Zato se vprašajmo, kdo je največji sovražnik mravlj. Iz izkušenj vemo, da mravlje najbolj teknejo krastačem. Torej, brž prinesimo krastače v stanovanje, pri čemer upoštevamo razmere 9000 krastač na milijon mravlj. V razvitih deželah so najbolj priljubljene krimske krastače. Domačini jim pravijo tudi feropolski drekci, po mestu Feropol, kjer je največji odkupni center za te živalce na stari celini. Torej, zdelo se mi je neophodno potrebno začeti s to. Radio Krka 106,6.